Se ne vem, če sem si to zaslužil. To je bila moja služba, jaz sem dobil plačilo za to mojo službo, ampak kljub temu sem zelo ponosen in vesel, da sem to plaketo dobil. Se ne boste verjeli, ampak s noči sem gledal nekaj po mojem računalniškem aktivu, sem napisal preko 100 člankov za Rogaške novice svoj čas in vodil preko 100 prireditev v naši občini, pa tudi širše. Tako da sam nisem vedel, da se tega zleti kar nabralo. Sem zelo vesel, da smo dobro sodelovali s krajem, šola, kraj, mislim, da mora to biti neposredno povezano in s prihodom župana Petra Mizje leta 2005-2006 je ta stvar postala še močnejša in smo res dobro sodelovali. Jaz upam, da se nisem preveč komu zameril, če sem se nisem to delal namensko in se mu zdaj opravičujem, če je še pravi čas. Vedno sem se trudil delati v dobro vseh, ne? Ampak po 25 letih pa sem sklenil predvsem zaradi moje bolezni, ki me je napadla v lanskem letu, da je dovolj. Da je dovolj, če bi bil zdrav, bi še pa to z veseljem naprej delal. Najbolj sem ponosen na moje učence iz osnovne šole Šmarje in osnovne šole Podčetrtek in pa seveda na moje sodelavce iz osnovne šole Šmarje in iz osnovne šole Podčetrtek in pa seveda na podčetrškega župana, na Terme Olimia, na krajevne skupnosti, tudi na šmarskega starega in sedanjega župana, s katerimi smo veliko sodelovali. V glavnem na ljudi, ker jaz vedno pravim tako, da je treba paziti na vsakega posameznika. Vsak človek je pomemben in v onem filmu Schindlerju se znam, lepo reče, on je računovodja Izak Schindlerju, ko se na koncu kesa, zakaj še ni avta zamenjal, za katerega, za to, za ono, pa rekel, ne, ne, rekel, vi čim ste rešili enega, ste rešili cel svet.